Dr. Lan in lieto mo no unboxing. Danes se bom spustil mečken bolj v medicinske vode in bomo malo pogledali, kako je sestavljeno naše okostje. Zato sem prinesel takle pomanjšen človeški skelet. Skoraj vsa živa bitja na tem svetu imajo okostje ali skelet. Če pa ga ne bi imel, bi pa zgleda kar znotrnči gumi. Preden pa pogledamo, kaj se skriva v tele škatli, pa še ena zanimivost. Človeški skelet ali človeško kostje ob rojstvu šteje 308 kosti. Z leti pa se te kosti zrastejo, tako da odrasel človek ima okoli 208 kosti. Ok, tukaj imamo kalupe, maso, barve ter čopič ter magnetke. Da bomo pa ta skelet lahko naredili, pa rabimo še posodo, žlico, krpo, vodo ter škarje. No, me že zelo zanima, tako da dajmo kar začeti. Evo, masa je vlita v kalupe. Zdaj nam pa ne preostane nič drugega, kakor da počakamo pol ure. Se oglasim čez pol ure. Čau! Evo, pol ure je mimo. Zdaj pa pogledamo, če se tale kalup že posušil. Po mojem, da kar bo. Glejte, zelo lepo, a ne? Pa dajmo proba tole ven dobiti. Ostane nam še te drug kalup. Evo, vse je šlo super ven, no zdaj se pa lahko lotimo barvanja. Na konc bom mojega kostkota prebarval še z barvo, ker se bom pol moj okostnjak svetil temi. Evo, pobarvan imamo, zdaj mi pa preostane samo še, da prilepim magnetke. Zdaj pa lahko tega okostnjaka postavljate v različne položaje. Do naslednjič. Čau! Če je bil današnji unboxing o človeškem skeletu všeč, ga lajkite ter ga bomo pošerite. Do naslednjič. Čau!